Družbena odgovornost se najprej začne pri nas samih. Le tako se lahko začne zgodba o boljšem svetu. V njej šteje vsaka odgovorna zaveza in vsako dobro dejanje. Je zgodba o vezeh, zaupanju ter navdihu. Ko pomislim na Lidl Slovenija kot odgovorno podjetje, najprej pomislim na zavzetost, da delamo korake k boljšemu svetu. In prav zavzetost je ključna popotnica na poti do boljšega sveta. Sveta, ki je skrben do ljudi in okolja. V njem v Lidlu Slovenija ne sanjajo, temveč ga skupaj z vami ustvarjajo. Lidl, preprosto več za vas.